Ja, guten Tag und willkommen zur heutigen Veranstaltung. Wir haben hier auf der Bühne drei hervorragende Zeichner und Zeichner, Illustratoren und auch Szenaristen. Alle drei sind im Bereich der Comics hervorgetreten. Ich stelle nur kurz jetzt vor Zoran Smiljanić zu meiner Linken. In der Mitte Jakub Klemenčić und Juri Devetak. Die einzelne Vorstellung erfolgt in Kürze. Ich möchte gern beginnen mit Zoran Smiljanić. Wir haben, vielleicht sollte ich vorausschicken, also es sind seit 2018 circa erscheinen slowenische Comics in größerer Zahl oder sagen wir, mit einer gewissen Kontinuität. Das war davor nicht der Fall. Also man hat slowenische Comics oder Graphic Novels gar nicht gekannt. Und es ist sehr erfreulich, dass irgendwie jetzt mehrere Verlage schon sich gefunden haben, die in diesem Bereich tätig sind. Einer davon ist in Wien, der Verlag Bahö Books, der Vertreter Leo Gürtler ist auch hier vom Verlag. Also wir haben hier schon mehrere Bücher von Zoran Smiljanić veröffentlicht, auch eine Graphic Novel, die Jakub Klemenčić gezeichnet hat. Juri Devetak hat eine Graphic Novel beim Berliner Schaltzeit Verlag veröffentlicht. Es ist aber auch im renommierten Verlag Stuart und Jacobi eine Graphic Novel erschienen, von der Sie vielleicht schon wissen. Das ist von Samira Kentrić, Balkanalien. Ich möchte beginnen mit Zoran Smiljanić. Hört ihr die Fragen? Aha, okay. Headset? Ja, nimaš? Tam je. Ne, slovensko deluje, mislim. Ja. Ja. Stavraš na ena, vse deluje, veš? Ja. Okej, ti razumeš. Ja, vključi. Hörst du jetzt? Hörst du die Frage? Ist okay? Okay. Gut, wir improvisieren ein bisschen. Ich glaube, um 10 Uhr morgen ist das irgendwie noch gestartet. Zoran Smiljanić, er wurde geboren 1961, gehört zu den produktivsten und auch bekanntesten Zeichnern und Szenaristen in Slowenien. Er hat die Grafische Mittelschule in Ljubljana absolviert und die Pädagogische Akademie dort und ist freischaffender Künstler. Nič ne slišiš? Was machen wir? Entschuldigen Sie bitte. Okay. Lebt als freischaffender Künstler in Ljubljana. Ja. Er publiziert seit mehr als 30 Jahren Comics, Strips. 1981 war das erste Album Folk Against Rock über den Aufstieg des Turbo-Folk in Jugoslawien. Es sind dann bald Graphic Novels erschienen, die über die Grenzen Slowenien hinaus in ganz Jugoslawien bekannt wurden. 1986 veröffentlichte er mit dem Partisanen-Western 1945, also das ist der Titel, einen skandalösen Strip. Warum war das damals ein Skandal? Najprej lep pozdrav vsem, hvala, ker ste prišli v takem velikem številu.
Torej, moje ustvarjanje s stripom se je v bistvu začelo z stripom 1945, torej prvi daljši strip. Zakaj je bil to provokativen strip? Ker smo se v 80-ih še nahajali v Jugoslaviji in tam se je poveličeval partizanski boj. Ves čas je majhno število partizanov postrelilo ogromno število Nemcev. Aha, zdaj smo v Nemčiji, moram paziti, kaj govorim. Jaz sem pa naredil obratno stvar, da majhno število četnikov, ki so bili sovražniki partizanov, postreli veliko število partizanov. Torej, pretiraval sem v obratno smer. A neham? Ne. In to je vzbudilo politične... Strip je bil do takrat, kako bi rekel, zabava, neškodljiva za otroke. Provokativni politični strip je pa vzbudil politične reakcije in takrat sem imel kot mlad človek kar nekaj težav. Ich glaube, in diesem Partisanenwestern geht es ja darum, dass Chetniks irgendwie Partisanen jagen und ein paar Wagenladungen voller Partisanen noch umbringen auf dem Weg ihrer eigenen Flucht. Ja? Ja. Es gab Ende der 1980 auch eine Plakataffäre. Kannst du dazu kurz etwas sagen? Spet je bil, naročili so mi neki plakat, da neke prireditve v Kranju ne bo in jaz sem naredil kolaž, kjer nad Kranjem, mojim mestom, manjše mesto v Sloveniji, letijo spet nemški bombniki. In ne vem zakaj, ampak generalštab Jugoslovanske narodne armije v Beogradu se je v tem prepoznal in je reagiral in so imeli neke sestanke krizne in da gre za kontrarevolucijo. V glavnem, neki škandal je se razvil iz tega in spet sem bil sem čakal, kdaj bojo ob 4 zjutraj na moja vrata pozvonili ljudje v dolgih črnih usnjenih plaščih, pa jih ni bilo. So unschuldig die ganze Sache war. Ja. Du bist auf jeden Fall aufgefallen als politisch, sagen wir mal, als kritischer Autor, ja, als kritischer Zeichner, hast dann auch eine Zeit lang unter Pseudonym veröffentlicht, Vittorio della Croce. Du hast aber immer einen kritischen Blick auf die Gegenwart bewahrt. Noch zu Zeiten Jugoslawiens, also Ende der 80er Jahre, hast du mit Marian Pušavec das Serial Hardfuckers gestartet. Das nimmt die Unabhängigkeitsbestrebungen Sloweniens aufs Korn, also noch bevor es zur Unabhängigkeit gekommen ist. Bezieht sich dieser Titel, also Hardfuckers, auf einen bestimmten Personenkreis? Ja, hardfuckers so komunisti, to je vrsta, ki je bila takrat na oblasti in je uravnavala naše življenje, potem je pa nenadoma postala izumirajoča vrsta in so se iz ognjevitih socialistov in komunistov so se prelevili v kapitaliste in nacionaliste. Torej, moja naloga je, da vse to kritiziram, tako v tem starem jugosistemu kot v Novi Sloveniji. Hardfuckers je bil taka politična provokacija, ki je spremljala propad komunizma v bistvu. Ko je bilo komunizma konc, je bilo tudi stripa konc. Ja, du hast auch einen Comic über den Elftage-Krieg geschrieben in Slowenien 1991, über einen Soldaten der jugoslawischen Volksarmee, der den Rückzug aus Slowenien verschlafen hat. War ja ein sehr kurzer Krieg. Auffallend ist aber auch generell die Thematik des Zweiten Weltkrieges, die du auch später wieder aufnimmst. Ja, in den 90er Jahren hast du den Comic 1943 geschrieben über einen Schieber und Kriegsprofiteur, der im Grunde seinen eigenen privaten Krieg mitten im Krieg führt und mit allen aber kollaboriert, wenn es ihm nützt. Und hier haben wir, es ist schon vorher der Begriff Partisanenwestern
gefallen. Also auch dieses 1943 ist im Stil eines Western irgendwie geschrieben. Kannst du dazu etwas sagen? Warum Western? Bom najprej na prvo vprašanje odgovoril. Torej 1991 strip o zadnjem okupatorskem vojaku. V času največje slovenske nacionalne histerije ali pa zavesti, kakor za koga, je cela Slovenija sovražila JLA, vojake, ki so se umaknili iz Slovenije, bila je 10-dnevna vojna in potem je vojska se umaknila in se je na področju nekdanje Jugoslavije razplantela res krvava in grozljiva vojna. No, bili so, vojaki JLA so bili nepopularni takrat in jaz sem pa naredil ravno obratno, strip skozi oči zadnjega okupatorskega vojaka. Torej, rad gledam stvari skozi oči luzerjev, skozi oči marginalcev, skozi oči manjšine, skozi oči žrtev. Ne maram večine, ne maram prevladujočega mnenja, ne maram, če se vsi strinjamo okoli nekatere stvari, to pomeni, da se zagotovo motimo. Torej, moj ustvarjalni način je pogled skozi oči marginalcev. Način. Kar se pa tiče tega westerna 1943, spet gre za skupino švercerjev, ki so sodelovali tako z Italijani, z domobranci in s partizani. Torej, ideološko se ne opredeljujejo za nobeno stran, ampak so taki vojni mrhovinarji, vojni dobičkarji. Zakaj western? Naredil sem ga po mojem priljubljenem westernu Divja horda, Wild Bunch, Sama Peckinpah, ki je en mojih priljubljenih filmov in sem vzel to za osnovo. V bistvu gre za neke vrste grško tragedijo, ki sem jo uporabil v stripu. Du bist ja generell du hast ja eine große Leidenschaft für den Film und für das Kino. Du hast, glaube ich, auch Bücher geschrieben über das Kino und schreibst Filmkritiken. Bist ein profunder Kenner. Inwieweit schlägt sich das nieder in deiner Comic-Ästhetik? Seveda. Če si stripovski avtor, moraš biti v eni osebi pisatelj, režiser, filmar, kostumograf, zgodovinar, pesnik. Poznati moraš kup stvari in ena od teh je režija, torej filmska režija me zelo zanima. Zanima me, kako naredijo, tako da mene nekaj gane, da mene nekaj pretrese na filmu in to poskušam na svoj način prenesti v strip. Torej, skušam teh svojih 10-15 osebnosti ves čas kultivirati in pri tem mi film vsekakor zelo pomaga. Ich möchte ein paar Bücher einfach kurz jetzt ansprechen und auch zeigen, die wir zusammen gemacht haben beim Mahö Verlag. Da ist einmal diese 5-bändige Epopöe, die Mexikaner, über den Kaiser Maximilian von Mexiko und über die slowenischen Burschen, die mit ihm als Soldaten nach Mexiko gegangen sind, zusammen mit Marian Puschawetz, den wir schon im Zusammenhang mit den Hardfuckers genannt haben. Das ist eine Thematik aus dem 19. Jahrhundert, historische Thematik. Warum das? Warum Mexikaner? Zato, ker združuje dve temi, ki sta mi zelo blizu, torej Slovenijo in western. Kombinacija je nemogoča, kadarkoli sem poskušal najti skupne usporednice, je bilo skoraj nemogoče. Včasih sem jih nasilo, ko sem pa slišal za zgodbo o tem, da so šli slovenski fantje plus Avstrijci, plus Hrvati, plus vsi, ki so bili v Avstro-Ogrskem cesarstvu, da so se šli v 19. stoletju boriti v Mehiko za cesarja Maksimiljana, ki je brat od Franca Jožefa. Sem rekel, to je zgodba, ki je čakala name, to je idealna štorija in sem začel raziskovati. To je bilo še v zgodnjih 90-ih, ko ni bilo interneta. Prebral sem vse knjige, ki se jih je dalo, nekatere nemške knjige sem celo dal prevesti in plačal, spomnim se, 500 nemških mark za to.
Šel sem v Mehiko in s prijateljem in sodelavcem Marjanom Pušavcem sva napisala scenarij. Trajalo je kar nekaj časa, da sva ga osmislila, da sva ga postavila. Potem je pa še trajalo 10 let, da sem ta strip narisal, torej 350 ročno pobarvanih strani. Ko sem začel delati, sem bil še mlad, okoli 40 let, ko sem ga nehal delati, sem bil že starček okoli 50. Torej ta strip mi je popil vso življenjsko energijo in mladost, tako da vse, kar sem imel, sem dal temu stripu. Vielleicht sollte man dazu sagen, also damals die Musterung oder die Aushebung der Soldaten für diesen Krieg in Mexiko, die fand in Ljubljana statt und in Triest, glaube ich. Ne? Ja, also nur um zu sehen, auch wie hier die politischen Zusammenhänge damals waren, also dass Slowenien auch irgendwie hier eine Rolle gespielt hat. Wir haben auch dieses Buch gemacht, Die schwarze Flamme. Hier geht es um den Brand des Narodni Dom, des slowenischen Kulturhauses in Triest 1920. Die Faschisten haben sich da zum ersten Mal, oder das war so die Feuertaufe des italienischen Faschismus, ja, gegen dieses slawische Kulturhaus. Wir haben auch dieses hier gemacht, Plečnik, da geht es um einen Klassiker der europäischen Architektur. Also es ist eine recht bunte Themenpalette mit vielen historischen Themen. Was glaubst du, eignet sich das Format der Graphic Novel, des Strip, besonders gut für die Aufarbeitung historischer Themen? Oder warum gibt es so viele biografische, historische strips? Težko rečem. Mogoče bi moralo biti več filmov, ne? Ampak filmi so postali zelo dragi in zelo veliko časa traja. Kadarkoli so v Sloveniji posneli film o katerem od naših velikih umetnikov, ne vem, Prešeren, Cankar, Plečnika še niso, so bili to taki leseni filmi, ki se jim vidi, da se tega svojega junaka bojijo, ne? Ker gre za pomembno nacionalno osebnost, kulturno imajo tako strahospoštovanje, ne. Pri stripu, ko smo pa delali in Cankarja in Plečnika in še kakšne dogodke, se pa lahko tudi malo norčujemo iz njega, iz njihovih človeških napak, lastnosti. Ni treba, da ga gledamo kot neka boga na piedestalu, ne. Tako da stripi se mi zdijo zelo primerni, zelo avtorski, zelo hitro se jih da narediti, ne stanejo preveč in so pač odgovor današnjega sodobnega časa na zgodovino, na obletnice, na zanimive osebnosti, ki jih lahko predstavimo na različne načine, kot bomo videli tudi v primeru mladega Jurija Devetaka. Noch eine letzte Frage oder Anmerkung fast mehr. Du arbeitest sehr oft mit Szenaristen zusammen. Bei Plečnik war es Blaž Vurnik, bei der Schwarzen Flamme war es dein eigener Sohn Ivan Smiljanić. Schauen Sie sich diese Bücher an, sie liegen alle draußen im Regal. Du hast jetzt ein aktuelles Projekt abgeschlossen, wieder mit Marian Pušavec, Kajuch. Da geht es um eine ikonisierte Figur aus dem Partisanenkampf. Predvsem je bil pesnik pa partizan, ne? To sta bile dve njegove ključne vloge. Umrl je, ko je bil star 21 let. V svojem življenju je pa doživel to, kar večina od nas ne doživi v celem življenju. Ljubezen, vojno, ustvarjanje, spolnost in revolucijo. Neverjetno življenje, neverjetna usoda in neverjetna umetniška moč, vsekakor vreden enega leta mojega življenja, kolikor delam en strip. Also die Thematik lebt auf jeden Fall, ja, auch die Partisanen-Thematik. Und ich habe so das Gefühl, also du und Marian, ihr seid irgendwie ein Dream-Team der slowenischen Comic-Produktion. Kann man das so sagen? Jaz bi rekel, da sva stara zakonca, ki veva, kaj ne smeva početi en drugemu. Okay. Ja, vielen Dank, Zoran. Hvala tudi tebi, predolgo si me sprašal. Ne.
kommen zu Jakob Klemenčič. Jakob wurde 1968 geboren. Er ist ebenfalls ein sehr bekannter und gefragter Zeichner und Illustrator und gelegentlich auch Szenarist. Das habe ich vielleicht jetzt vorhin auch bei Soran nicht deutlich genug gesagt. Er arbeitet auch an den Drehbüchern, an den Skripten mit, an den Szenarios. Ja, aber das machst du auch gelegentlich. Ja, richtig. Ja, du hast Kunstgeschichte in Ljubljana studiert und arbeitest in der Bibliothek des Kunstgeschichtlichen Instituts an der Philosophischen Fakultät in Ljubljana. Zeichnest daher mehr in der Freizeit, wenn man das so sagen kann. Schreibst aber auch Kritiken, Artikel, Begleittexte überhaupt zu anderen Comics oder auch zu Ausstellungskatalogen. Solche Dinge. Bist ziemlich präsent in diesem ganzen Bereich. Jakob Klemenčič trat 1993 als Comicautor hervor, habe ich gelesen, zuerst in verschiedenen Zeitschriften. Später sind dann auch Graphic Novels dazugekommen. Er war an etlichen Gruppenausstellungen in Slowenien und auch im Ausland beteiligt, unter anderem in den Niederlanden. Und hat auch Einzelausstellungen schon gemacht mit Strips, mit Illustrationen. Ich will nur aus dem Jahr 2002 eine Ausstellung nennen, Obscurator, der erste und letzte 5-Jahresplan, ist der Untertitel, ja, also mit Illustrationen, die bis 1998 erschienen sind. Wie war dein Einstieg ins Publizieren von Strips? Ja, mislim, da smo imeli mi vsi podoben vstop. Šolski časopisi, potem kakšne mladinske revije in potem to zalaufa. Hast du auch an Mladina mitgearbeitet? Ja, sem tudi nekaj tam objavil. Das war ja eine außerordentlich wichtige Zeitschrift in den 80er Jahren für die Entwicklung des Comic-Genres in Slowenien. Kannst du vielleicht ein paar Worte dazu sagen? Jaz mislim, da bi bil tle boljši za to Zoran, ker je bil bolj zraven. Jaz sem tam samo tako, občasno bil mal, ne. Ja, tam je bil zaposlen en možakar, Ivo Štandekar, ki je nekako sfural skozi ta strip. Žal je prekmalu umrl, ampak Mladina še vedno drži to tradicijo, da imajo vsak teden 2 strani, ki jih zadnja leta redno okupira gospod Smiljanić. Ja, das habe ich vorhin nämlich nicht dazu gesagt. Beim Zoran, einige Strips sind ja schon im Mladina in Fortsetzungen erschienen, zumindest teilweise, bevor sie dann als Album veröffentlicht wurden. Ja, du sagst, du hast eher zeitweise mitgearbeitet beim Mladina, nicht so kontinuierlich. Du hast aber dann, was war dein erstes Album? Jaz sem delal vedno krajše zgodbe. Prva daljša stvar je imela 24 strani, je pa išla samo na Portugalskem. Wie ist es zu diesen Kontakten gekommen nach Portugal? Warum ausgerechnet dort? Warum nicht in Slowenien? Ja, to srečamo se na festivalih, beseda da besedo in beseda strip potem postane.
Ich hab gelesen, 2011 hast du zusammen mit anderen Autoren Podmasanes Godbe gemacht, mit 2 Z geschrieben, das geschmierte Geschichten, könnte man das übersetzen, Comics nach literarischen Vorlagen von Micha Mazzini. Ja. Also haben wir hier auch wieder diesen direkten Kontakt oder die Verbindung zwischen Comic und Literatur. Auch mit anderen hast du eine 3-sprachige Ausgabe gemacht, Collage, aber war das vielleicht diese eine? War nicht das in Portugal. Und 2015 ist aber gefolgt dieser Strip Alma Kalin Svetoljanka iz Province, zusammen mit Marian Puschawetz wieder, Alma Kalin, Weltbürgerin aus der Provinz. Das ist ebenfalls auf Deutsch erschienen beim Bahö Books. Ich würde dich fragen, also wie ist es zu diesem Thema gekommen? Ja, enkrat na eni predstavitvi enega Zoranovega stripa me je Marjan vprašal, če bi delal jaz to, pa sem jaz pa malo premislil in pa sem pač rekel ja. Alma Kalin ist ja in den 90er Jahren eigentlich in Slowenien wiederentdeckt worden, Ja. als deutschsprachige Autorin, die aber in Celje gelebt hat, also bis zu ihrem Lebensende. Und mittlerweile, also wie Sie wahrscheinlich auch wissen werden, gibt es einige Bücher auch wieder auf Deutsch. Also so über den Umweg Slowenien ist diese deutschsprachige Autorin auch wieder in den deutschsprachigen Raum gekommen. Es ist eine, das ist, ich weiß, es ist jetzt schwer zu zeigen, also wir hätten eigentlich hier eine PowerPoint machen müssen, um Ihnen einen Eindruck zu geben, wie diese Zeichnungen aussehen, aber du arbeitest mit sehr starken Kontrasten. Schwarz-Weiß, da sind keine Graustufen oder irgendwas dazwischen. Warum? Oder ist das so dein Markenzeichen? Ja, meni je bil vedno všeč stripi s črno-belimi kontrasti. Pa tudi poleg tega se tudi ukvarjam s grafiko. Pač blizu mi je to. Vedno so mi bili blizu tudi naprimer argentinski avtorji in tudi zdi se mi, da gre to k štimungi tega stripa, ne, saj kontrast implicira naprimer to močno tropsko svetlobo, hkrati pa tudi tema da nekaj mračnosti. Ne. Ja, es ist, Entschuldigung. Ne, okay. Es ist zeitweise ein ziemlich dunkles Buch, habe ich das Gefühl. Also vor allem, wenn man dann so diese Szenen sieht, wie Alma Kalin irgendwo im Unterdeck eines Schiffes dann in Richtung Tropen fährt und dort ist ist es nur stickig und alle schwitzen und es ist wahnsinnig dunkel. Also diese Kontraste sind auch sehr eindrücklich. Ja. Und die Geschichte selber hat ja auch viele Kontraste. Auf der einen Seite ist es die Weltreisende, die die Welt bereisen will, und auf der anderen Seite, wo sie hinkommt oder wo immer sie hinkommt, hat man das Gefühl, sie mag die Leute eigentlich nicht so sehr. Stimmt dieser Eindruck? Ja, sej, verjetno sem se jaz tudi malo s tem identificiral, ko sem bolj mizantrop. Ne vem. Ja, das können wir ja nicht überprüfen jetzt. Ja. Aber schauen Sie einmal da rein in diesen Strip. Er liegt auch draußen auf. Es ist ganz großartig gezeichnet. Ja. Also richtig, es ist ein Kunstwerk für sich. Ja. Du hast zuletzt auch noch einen
Strip gemacht, Troino Gorje. Ja. Kannst du über den ganz kurz etwas sagen? Wie bist du auf diese Idee gekommen? Ja, to so me pa našli, to je eno turistično društvo iz Plištanja, da bi jim narisal štorijo po eni zgodbi iz 30-ih, psevdo zgodovinska je. Dogaja se v 16. stoletju, se pravi od hrvaško-slovenskega kmečkega punta 1573 do bitke pri Sisku 1593. Ja, in užival sem, ko sem delal to. Dieser Strip kommt ja so einem traditionellen Comic wieder irgendwie näher, habe ich das Gefühl. Also da sieht man dann so das mittelalterliche Thematik, man sieht Ritter, man sieht so richtige so Landsknechtgestalten und so. Liegt dir das besonders, diese historischen, auch die Stereotype ein bisschen zu bearbeiten? Ne stereotipe, mislim, enostavno imam to rad. Zelo imam rad umetnost 16. stoletja, manirizem, pa to. Pa mislim, da je tudi recimo nekaj Tintoreta v tem stripu noter. No. Okay. Ja, ja. Du hast auch Fachbücher illustriert, die so aus mittelalterliche Themen behandeln oder frühen Neuzeit oder so. Hängt wahrscheinlich damit zusammen dann auch mit dieser Vorliebe für diese Thematiken. Ja, ja, rad imam zgodovino, ja. Ja. Gut, vielen Dank, Jakob Klemencic. Wir kommen zu Juri Devetak, er ist der Jüngste in dieser Runde. Bitte, ja. Wir kommen zu Juri Devetak, er ist der Jüngste in dieser Runde. Er ist 1997 geboren in Triest, hat eine Ausbildung an der Comic Akademie Scuola Internazionale di Comics in Padua und veröffentlicht vor allem in verschiedenen slowenischen Zeitschriften in Triest. Er lebt in Nabrežina, italienisch Aurisina, bei Duino, slowenisch Devin. Also die Duineser-Elegien könnten auch Devinske Elegie heißen, tun sie auch in der Übersetzung. Und Juri Devetak, Sie haben noch nicht viel publiziert, aber 2022 ist Ihre erste Graphic Novel Necropola, Roman Ustripu, erschienen. Und dieses Buch wurde ins Deutsche übersetzt. Ist erschienen beim Schaltzeit-Verlag in Berlin 2023. Und es gibt auch eine italienische Übersetzung. Ist ebenfalls 2023 erschienen. Vielleicht erzählen Sie ein bisschen über diesen Roman. Warum dieses Buch? Ja, dober dan, mislim vsem. Ta knjiga je res nastala na simpel način oziroma zelo banalno. Povem, ker je nastala leta 2020, pač ko smo vsi doživljali to pandemijo, mislim, se je pričela ta zadeva. Smo bili v karanteni in jaz sem se pač dolgo času. Zaključeval sem pa tudi to Scuola Internazionale di Comics v Padovi. Mislim, bil sem doma, ne itak. Tako da tam je pač moj velik prijatelj pisal, da tudi on se dolgočasi in da prebira to Nekropolo od Borisa Pahorja, sicer v italijanskem jeziku. Jaz pa sem že nekaj razmišljal, mislim, neko idejo sem iskal, da bi jaz potem lahko to pač predstavil v neki založbi, ki sem jaz zaključeval to Scuola Internazionale Comics di Padova. Tako da, ko mi je pisal, se je tam meni posvetila ideja, da bi jaz narisal nekaj v črno-beli obliki, ker sem tudi študiral v Padovi.
In zaradi tega tako je nastala ta ideja, evo, prav na banalen način. Jetzt spielt ja Boris Pachor als Autor, als Triestiner Autor eine ganz besondere Rolle für die Slowenen auch in Triest, würde ich meinen, aus literarischer Sicht sowieso, aber auch aus erinnerungskultureller Sicht. Wie war das für Sie als Schüler noch? Waren Sie mit solchen Dingen konfrontiert in der Schule? Boris Pachor, war Ihnen das ein Begriff? Ist Ihnen diese Literatur schon nahegebracht worden? Ja, mislim, so nam ga že predstavili večkrat njega. V bistvu tudi, ko sem se jaz vozil z Nabrežine v Trstu na višjo šolo, tudi on, mislim, je stanoval v Barkuljah, to je 10 km daleč od mojega stanovanja, tako da je večkrat, mislim, smo ga videli tudi na avtobusu z nami. Tako da o njem smo vsi vedeli, da je, ampak noben ga ni poznal, mislim. V bistvu njegove knjige so bile res zahtevne, mislim, so še zahtevne, tako da so nam ga samo predstavili in pač, ne vem, ko je imel nek dogodek ali kak govor, smo mi pač odhajali, mislim, kjer je bil ta dogodek in pač ga poslušali. Tako da to je bil Boris Pahor, mislim, pol sem ga jaz šele spoznal preko dokumentacij, ne pa osebno, preko dokumentacij, mislim, po spletu, tako da sem hvaležen internetu, tudi ker mi je pač pomagalo s tem likom. Zelo sem se jaz koncentriral, da kako bi jaz, mislim, Pahor je taki lik, ki je res razpoznaven, mislim, ima dolg plašč, tako sem ga jaz vedno videl v bistvu. Imamo tudi kip v Ljubljani, nekaj prav taki, tako da v bistvu tako sem ga jaz videl in za mislim, za našo manjšino je tudi nekaj pomenil, v bistvu ne verjamem za vseh, ker je pač bil tudi tak bolj močen karakter in kompleksen človek, ne, tako da je tudi nekatero udaril, ne, mislim, z besedo, ampak kot mu pravim jaz, mislim, tako moje mnenje je to osebno, da je bil res en tak posamezen bojnik, mislim, individual fighter, ki se je boril samo za ljubezen in da se ne bi pač drugega nekaj pač ubivali ali karkoli, mislim, grdega storili. Können Sie vielleicht kurz etwas erzählen, worum geht es im Roman und dann natürlich auch in dieser Graphic Novel? Ja, roman pač govori o Borisu Pahorju, mislim, je avtobiografska pripoved v stripu. Pripoveduje o Pahorju, ki piše Nekropolo in pol se odpravi tudi na obisk v koncentracijsko taborišče na Zweiler-Struthof, ker je bilo, za tisto, kar vem, mislim, edino taborišče na francoskih tleh. In pač doživlja vse te neke, mislim, čustvene in druge. Mislim, on se sprehaja po taborišču in pač razmišlja, kako je on živel pač takrat in kaj je on videl, grde stvari pa lepe stvari, od ljubezni do vseh takih bolj globokih čustev. Also die Gegenwart, der Besuch in diesem Konzentrationslagergelände Natzweiler, der heute auch ein Erinnerungsort ist, die Gegenwart, die verschwimmt teilweise dann auch mit den Erinnerungen oder sie fällt mit den Erinnerungen an die Zeit im Konzentrationslager zusammen. Sehe ich das richtig? Ja, v bistvu v Nekropoli so 3 časi. Pač prvi je ta čas, ko je Pahor pisal Nekropolo, drugi čas oziroma drugi nivo, ne vem, kako bi temu jaz lahko rekel, je ta, ko je Pahor, ki odide v taborišče v Zweiler-Struthof,
med gorovje Vogezi, je to na nekem gorovju v Franciji. In te tretji čas pa je, ko je Pahor bil res v taborišču oziroma ko je preživljal tiste čase. Tako da to je v bistvu celotna zgodba. Wie ist denn das Skript entstanden? Ich denke, Sie haben ja sehr stark sich auf den bestehenden Text, auf den Roman gestützt, mussten dann natürlich kürzen und auswählen. Wie ist das passiert? Ja, v bistvu knjiga Nekropole je res tudi zahtevna, zaradi tega sem jo tudi prebral 5-krat, ne? In sem imel zraven vedno slovar. Večkrat sem spraševal tudi očeta, ne, da mi pomaga pri raznih besedah, ker nekatere besede sploh jih nisem nikoli slišal, ne videl, tako da sem vprašal tudi enega prijatelja od mojega očeta, se lahko zahvalim, ki je bil tudi tukaj na knjižnem sejmu, Miran Košuta, ki mi je res pomagal, tudi on, z raznimi besedami. Tako da, ja, v bistvu tekst je nastal, oziroma tako bom povedal, za tekst so mi pomagali, mi je pomagalo več ljudi, edino risba je bila tista, ki je podpirala pri izbiranju besedila. Oziroma, jaz sem si prej postavil, kot sem rekel, te 3 čase, ne? In pol sem jaz zbiral in vzel iz izvirne Nekropole vse pač stavke, odlomke in kakorkoli že, in pol vprašal še, če ima sploh en pomen, mislim, preveril. To je bila najbolj težka naloga, mislim, zame. Eine richtige Textplanung war das, ja. Die zitierten Passagen, entsprechen die genau dem Roman oder gibt es da Änderungen, Abweichungen? Ne, nekateri stavki so spremenjeni, jaz sem jih tudi več spremenil, ampak pol ni bilo možno, mislim, tudi zaradi pravic in mislim, takih zadev. Tako da so, mislim, tudi na Mladinski knjigi so mi tudi rekli, da zdaj moramo sem počasi iti s tem tekstom, ker če ne bo, ne moram delati jaz miš-maš s tem tekstom od Borisa Pahorja. Tako da ja, jaz sem tudi, zgodba ni identična tisti izvirni zgodbi, ker pač tudi v izvirni knjigi Nekropola govori tudi o drugih taboriščih, Dachau, Bergen-Belsen in drugi. Jaz pa tudi za poenostaviti, da ne bi pol bilo zopet tako zahtevno branje, sem postavil vse v en risoroman, tudi mislim za moje sovrstnike oziroma za moje soletnike in za mlajše generacije. Nur um das kurz anzudeuten, also es ist jetzt kein klassischer Comic oder teilweise, der so in Panels aufgeteilt ist, sondern das sind zum Teil ganzseitige Bilder drinnen oder über 2 Seiten sogar, nur dass Sie einen Eindruck bekommen aus der Ferne. Ja. Also hier wird auch sehr stark mit Kontrasten gearbeitet, mit Lichteffekten, die aber dann sozusagen dem Ganzen so, eben weil es um ein Thema geht, das mit Erinnerung zu tun hat und so weiter, eine ganz besondere Tiefe gibt. Also schauen Sie sich das auch an, es lohnt sich, es ist wahnsinnig schön gemacht. Ja. Ich möchte noch erwähnen, weil uns ist die Zeit jetzt schon wieder fast vergangen, Sie haben noch eine Geschichte, ein Märchen, Deva aus Devin und 3 Helden, zusammen mit Marco Gravos. Das ist in 3 Sprachen erschienen bei Trava und Editoriale Stampa Triestina. Das ist 2023. Noch ganz aktuell sind ja auch 2 Minderheitenverlage, die in den 80er Jahren schon zusammengearbeitet haben und jetzt wieder. Also nur, ich denke, das ist auch wichtig, irgendwie für Sie logisch in einem solchen Verlag zu publizieren. Ich bedanke mich bei Juri Devetak auch für das Gespräch. Hvala. Ich habe noch vergessen, bei Jakob Klemencic dazu zu sagen, er hat auch für eine Buchreihe, die morgen vorgestellt wird, Die wilden Slowenen, 16er Box beim Axel Dielmann Verlag,
für einen Band Illustrationen gezeichnet für das Bestiarium von Jani Kovacic. Also wenn Sie Lust haben, dann schauen Sie sich das morgen auch an. Es wird sehr lustig, denke ich. Ich bedanke mich für die Aufmerksamkeit und ja, bis auf Weiteres. Wiedersehen.